Res je, da se od malega čutim tujega v svojem okolju in najbrž sem zaradi tega tudi veliko potoval. In na vseh svojih poteh po svetu sem seveda tudi naredil na velike krivice in dostikrat sem se zavedel, da sem bežal zato, ker sem čutil okrog sebe v Evropi in na Zahodu, ki je tako demokratičen in ki obljublja tako veliko človekovih pravic, dvoličnost, hinavščino. In da kot otrok sem bil upornik, ja, in zato tudi danes razumem otroke, da so uporniki, ker čutijo, da ne delamo to, kar jih učimo. Zdaj vam predstavljam mojo ženo Bojano. Z njo sva se srečala pred 2 leti. Bojana je učiteljica in dela z otroki na drugačen način, kot je običajno v šolah. To me je pritegnilo. Pritegnilo me pa tudi, da je kot istočasna novinarka na radiju Postojna po intervjuju dejala, da bo vprašala svoje otroke, če so se pripravljeni odpovedati tistega, kar ne rabijo, tiste zvezke, tiste šilčke, tiste svinčnike, ki jih ne rabijo in poslati tja, kodr jih otroci sploh nimajo. V Ruske gore, v provinco Kordofan, južni Kordofan in Sudan. No, takrat je Bojana 10 dni kasneje svojo hčerko predstavljala skoraj 100 kg šolskih potrebščin in seveda bi jaz to z največjim veseljem že decembra pred 2 leti spravil v Afriko, v Ruske gore, ampak je bilo vsega preveč. In še takrat smo mi tihotapili kamere. Kamere, ki delujejo v Afriki kot oči in ušesa človeštva, kamere, ki jih domačini sami imenujejo oči in ušesa Boga. Ravno to, kar je zdaj rekel, kaj je tisto skupno, kar iztreblja te ljudi. To je naš pohlep, to je pohlep teh velikih korporacij, ki v bistvu želijo, kot je prej gospod povedal, želimo imeti vedno modernejše telefone, želimo imeti računalnike, otroci iz dneva v dan nove. Ti ljudje tukaj pa nam omogočajo in kopljajo Colton. Vam ga bom pokazala, ga bom dala v kruh. Sem si izborila 2 koščka, tako da boste lahko videli, o kakšnem mineralu pravzaprav govorimo. Tako da tole si pogledajte, ne kroš v kruh, lahko tudi malo poteškate sam, ne mi izgubiti. Vam pa mogoče najprej pokažem čisto en tak kratek posnetek, kako to izgleda na Coltonovih poljih, kakšen je ta rudnik, da si boste lahko predstavljali. To je Colton, ki ga imate tudi zdaj vi, ko boste pač imeli pred sabo. Tole so ženske, ki nosijo pivo tem moškim na rudnik Coltonovega polja. To je odprti kop in ti ljudje v bistvu tukaj delajo od jutra do večera. Kopljajo Colton, ga spravljajo v vrečke in ga potem na svojih plečih nosijo v dolino. Sva pa imela samo 5 minut časa, da sva posnela to, zato ker so se bali, da bi preveč videla še to iz obrobja. No in zakaj sva videla potem, ko sva natančno pregledvala posnetke in fotografije? Zato, ker so tukaj tudi otroci, ker jih še vedno izrabljajo za sužnje. In tudi otroci delajo, res da malo bolj skriti v teh dolinah, ampak otroci tam so. Potem to prinesejo v vas in sčistijo vseh odpadnih snovi ter prodajajo naprej. Oni dobijo $2 približno na dan ti moški. S tem denarjem ne morejo preživeti svoje družine. Colton pa se potem zelo drago prodaja naprej na Kitajskem in pa v ostalih državah. Tisto, kar mogoče je sporočilo teh ljudi, živijo samo 34 let, povprečna življenjska doba je 34 let. In če si pogledate, kako so naju sprejeli, takole bučno je bilo.
nisva bila sama niti za trenutka, ko sva prišla v vas, pa še to sva mogla pobegati. Midva sva v bistvu v Gomo prispela, kjer sva želela narediti intervju, zakaj droni v Kongu ja in zakaj v Lubskih gorah ne in kako pomagajo ti droni. Potem pa nam tega intervjuja niso cel teden dali in v tem času sva šla sama na svoje roke z motorjem in spremljevalcem v to vas, ki je odrezana od sveta. Kljub temu, da proizvajajo to bogatstvo, 90% tega koltana pride prav iz teh območij, nimajo mostov, nimajo cest, ceste so tako kot kozje steze, na obeh straneh prepadi. Kar je pa najbolj žalostno, ves čas naj jo spremljalo okoli 100 otrok od jutra do večera in ti otroci so siropi. V bistvu živijo brez staršev, zato ker je vladna vojska, da te ljudi drži še vedno v svojih rokah, da se jih ne upirajo, ustanovila uporniško vojsko in ta uporniška vojska v bistvu na vsake toliko časa pride v vas, pobije nekaj ljudi in gre spet svojo pot naprej.